the hell is that? Radar side. No, to by mogoče lahko podoceli. Nekro štilje, tam spode ga vidiš. Dobre, dobro izgleda. What is it? Kaj pa je? Roštilj, nek tako kam nic zmrežal. Kristo, skazamo na drve pekli. Lahko bi vsaj oglja kupli. Ne, na Bukov les se najboljše peče, ne biti pametni. Ne vem, kako se vam zvijem, ampak meni je oglje najbolj praktično. Vsi pleš, zagoreš, pečeš, doveni komplikacij, žerjavica, pa to. Tako da, majster, kaj če bi kar na oglje? Zastopim, kaj češ, ampak to tak ne gre. Robi ima prav, majster, cajt bomo prišparali. Kaki cajt za tistih pet ražničov žerjavice se pa res ne bo poznalo. Majster, lahko bi tudi instant jar vzeli. Klo ne, da imamo meso za jesti, ni tak. Tak bi ti to, Markec, ko največji šalabajzer na instant jaru peko, ali kaj? Ne, majster, nisem tak mislil, sam pravim, da se ne splača. Mi hočemo samo jesti pečeno, ne? Mi hočemo pečiti tako, daddy. Majster, mene je malo strah ognja. Ne bojte take pizde, pa gremo rajši laufat malo za apetit. Takle, vi trije delate čevapčiče, ne prevelkih. Markec, ti greš po vratovino, jaz mi šnicle namazal z zemfom. Kdo gre po pivo? Kdo gre po pivo? Bom jaz. Grem jaz po pivo. Dobro, Stankec, vidva, če bolo narežita, pa prštimata Ajvar. Ne, majster. Še jaz se dek mesa prije na enega, še 3 kile kruha kupimo za zram. Mislim, da bo to to. Mogoče bi še papriko, majster. Pa ga si vegetarijanec, ne me jebat. Mogoče sira zapečti, majster. Tiho, boj! Robi, daj mu šamar. Talarjev pa vilc ne pozabit. Pa prtičke, če ne samo za svinjali.